Medtem ko je pet nogometašev na reprezentančnih akcijah, se preostalo moštvo v okrepljenem ritmu pripravlja na strašanski ritem osmih aprilskih tekem, ki sledijo. Med tistimi, ki še nista v polnem ritmu soigralci, sta tudi dva, ki zaenkrat še ne trenirata v 100-odstotnem obsegu zaradi okrevanja po poškodbah. Rodrigo Defendi je poškodbo rebra utrpel ob padcu na treningu, težave Mateja Palčiča pa so se obnovile na treningih v Turčiji. Ja, nastala je težava, ko smo bili še v Turčiji, tako da sem se takrat vrnil domov in smo rešili odpravili to težavo, tako da zdaj sem nekje na 60-70%, pač ni bilo lahko, ampak namen je, da delam čim več in se čim hitreje vrnem in pomagam ekipi. Two weeks ago I broke my rib retro. Now I start to run to get back with the team. So I think I'll be ready in the coach options on next week. Oba sta prepričana, da bosta kmalu, že v naslednjih tednih v kadru za tekme. Spremljati soigralce z tribune, ne da bi mogel pomagati, je za nogometaše nekaj najtežjega. It's hard. Because I wish to be there with them, help them, but I know it soon I will do this with them. Ja, si ne morete predstavljati koliko, ampak vse je na meni in to moram sprejeti, kot da se nekaj dobrega kasneje zgodi, tako da upam, da bo preko trn do zvest. Medtem, ko ju ni bilo na igriščih, se je dogajalo marsikaj, tako sta doživela menjavo trenerja, Brazilca z italijanskim potnim listom pa veseli, da je tudi Darko Milanič vešč italijanščine, zato napotki trenerja igralcu ne bodo izgubljeni s prevodom. Lui piace lavorare tanto, principalmente quelli che hanno bisogno di migliorare certi aspetti. Questo fa bene a tutti, no? Začela pa se je tudi zmagovita serija na igrišču, kar obeta na pet boj za naslov prvaka, ki je Matej Palčič vidi prednost Maribora. Jaz mislim, da v nas samih. Vem, da smo kvalitetnejši od nasprotnika, tako da če bomo mi delali vse, kar pač zmoremo, mislim, da ne bo težav.